En lep dober večer oziroma dober dan v imenu Mestne knjižnice Ljubljana, Slovanske knjižnice na današnjem pesniškem večeru, na katerega smo povabili gospo Lidijo Golc. Gospa Lidija, lep dober večer. Dober večer, lep pozdrav vsem. Lidija Golc je rojena v Ljubljani, ampak njene korenine, na katere je pa zelo ponosna, pa segajo na avstrijsko Koroško, in sicer na Marijo na Zili. Je profesorica slovenskega in ruskega jezika in čeprav vem, od letos naprej v pokoju. Od 1. marca. Okay. Ne še čisto zares, veš, imam še obveznosti, ampak nič hudega. Saj načelo postopnosti je super. Tako. Strokovna besedila objavlja v učbenikih in v reviji Slovenščina v šoli. Izdala pa je tudi 6 pesniških zbirk in zadnji 2 prav lansko leto. In za začetek, preden ji predamo besedo, bi kar prebrala pesem iz zbirke Kakor roke v objem z naslovom Ona pa ne. Misli se še da postaviti v vrsto, razporediti in urediti, se nanje pripraviti in jih pospraviti v prave predale, za prave trenutke, načrtovane minutke. S čustvi pa ni tako. Lahko jih zaviješ trdno, pobožaš in jih prosiš, naj čakajo. Ona pa ne, vse po svoje. Kar planejo in te presenetijo, da ne veš nekod nekam. Spet si jih skrival zaman. Takole pa začnimo, mogoče malo z urejenimi mislimi in malo z čustvi, ki nas presenetijo, da bo vsakega malo. Torej, gospa Lidija, svojo prvo pesniško zbirko ste izdali ravno 10 let nazaj, 2011, z enim takim optimističnim naslovom, in sicer Bolje in se še izboljšuje. Dobro in se izboljšuje, pardon. Torej, najbrž ste tudi že prej pisali pesmi, preden ste jih poslali v svet. Kaj vas je pa spodbudilo, da ste jih zbrali v pesniško zbirko? Torej, pišem odkar pomnim, ampak nisem nikoli pisala za objavo pravzaprav, niti nisem imela take spodbude, ker nisem tudi pokazala nikomur, ne? Tako da zelo razumem naše dijake, ki se ne odločijo objaviti. Pokažejo profesorju za pogovor, veste, da se v Teamsih da marsikaj pogovarjati, ne? Ampak potem, ko pride tisti trenutek, da bi jaz kakšen pravi naslov vedela, pa se ne odločijo za to, ne? Jaz sem se sorazmerno pozno odločila in sicer je bil povod dosti banalen. Imela sem 60 strani pesmi in sem še nevešča računalnika vse te pesmi zbrisala. In potem mi je bilo pa le žal in sem pazila, sem jih zbirala in sem se odločila, da če bom kdaj objavila kakšno zbirko, da to ne bo tako na hitro, da bom dobro premislila, ampak da ta zbirka bo pa gotovo morala biti Ehlerjeva zbirka. Verjetno poznamo koroškega avtorja Ehlerja, sodobnika slovenske moderne, tudi velikega prijatelja z Otonom Župančičem. In ko so te pesmi res nastale, to je bilo vmes leto pa pol, sem se lepo usedla na avtobus, sem se peljala v Celovec in sem vprašala v Mohorjevi, kdo je urednik Ehlerjeve zbirke. Urednik je bil tedaj te zbirke Hanzi Filipič. Bil je zelo presenečen, povabil me je na kavo, marsikaj sem mu morala povedati, zakaj je ravno Celovec in tako naprej, zakaj je ravno Ehler, zakaj je ravno Zilja in tako naprej. In potem je rekel, čez en mesec vas obvestim. Potem je pa on prišel v Ljubljano. Čez en mesec me je enkrat poklical v šolo in je rekel, gospa, čez 3 ure, če se pri Zvezdi midva lahko dobiva. Če sem bila presenečena in potem sva se takoj zmenila in je to bilo dosti hitro. In tudi oni so vse organizirali, nastop, glasbene točke, tako da sem jaz videla v bistvu, kako izgleda, če si ti povabljen, ne če ti organiziraš.
Potem je pa šlo po vrsti teh 6 zbirk, ne vem, kar samo od sebe. Potem pa ni bila samo Mohorjeva, je bila tudi založba Buča, pa s Penom sem se dogovarjala, pa Slovensko matico. In se mi zdi pa, da je zelo pomembno, da nisi pri tem nestrpen, da enostavno pustiš čas od čas, ko prideš na vrsto, ne, to so mi tudi povedali, da je treba včasih tudi vprašati, zakaj še nisi na vrsti, ker sem včasih čakala tudi leto pa pol ali še več, ne, da se objavili, ampak mislim, da je to dosti vsiljivo, če se sam ponujaš kakorkoli, ne, tudi v revijah, ne, je tako, ne. Mislim, da je to kar primerno, da počakaš, no. Čeprav ne, zdaj sem že dosti stara, zdaj pa res tudi kaj vprašam, kje, ampak sem se navadila nastopov, ki so zelo prijetni. Tista publika, ki pride, je običajno malo številna, pri vas je bila kar veliko števila, smo imeli kar polno, a ne, Erika, ampak potem, ko steče, se pa ljudje tudi odprejo, vprašajo, tako da mi je bilo zelo simpatično, no. Smo pa profesorji seveda nastopov vajeni. Moram te prositi, da me opozorite, če bom preveč podatkov povedala, pa preveč profesorsko zvenela, ne, ker se mi zdi, da koroško književnost pa koroško liriko Ljubljančani pa Slovenci premalo poznajo, pa potem zmeri še nekaj povem o tem zraven. A ste zadovoljni z odgovorom, ali sem kaj spustila? Ne, vsekakor. Torej, omenili ste, da so teh 6 zbirk potem, oziroma 5 zbirk po prvi kar hitro sledilo, da niso bile več težave. Prepoznate mogoče neke skupne značilnosti znotraj teh zbirk, bi morda kaj od tega izpostavili, kar je neka rdeča nit, ki gre čez vaše pesmi? Ja, verjetno oseba, ki piše, a ne, se tudi spreminja, ampak mislim, da sami sebe težje pogledamo od zunaj, a ne. Tako da ko sem o tem razmišljala, sem se bolj naslonila na spremne besede, ki so v vseh mojih zbirkah, in sem iz spremnih besed ugotovila, kako me drugi gledajo. Tudi dragoceno je, da so te spremne besede pisali kompetentni ljudje, kompetentne osebe, a ne. Recimo za dobro pa se še izboljšuje, je spremno besedo pisala Dragica Potočnjak. Ona je izpostavila citatnost, povezovalnost, sočutje, neko žensko pisavo. Ona je igralka, pisateljica, in mi je bilo zelo dragoceno, da je tako resno raziskovala mojo liriko. Potem drugo pesniško zbirko Amarkordi, to pomeni spomini po enem filmu Fellinijevem, je spremno besedo pisal Peter Svetina, ki je znan pisatelj, tudi velikokrat nagrajen, in on je spremno besedo napisal v obliki pisma, in v tem pismu izpostavil tudi nekatere posebnosti, nekatere značilnosti, ki se tudi ponavljajo z drugimi, zato bom samo citat iz tega pisma sem si izpisala, pravi pa takole. Vsaka vaša pesem je zapečateno pismo, ki ga je brodolomec vrgel v morje in ga bo nekoč, nekje, na neki sipini nekdo pobral in si predstavljal, da ga je nekdo poklical po imenu in ga razumel. Torej, to je sicer zapis res kot zasebno pismo, ampak nekako se mi je zdelo prav, da je opozoril, da je pesem zapečateno pismo, ki jo vsak ima pravico po svoje razumeti. Po drugače razumeti. Meni mama vedno pravi, sem si počrtala, tole mi moraš razložiti, ne, kakšne citate ali kakšne avtorje, in je kar zadovoljna. Pravi pa, da je težko brati, če ne razumeš, če ni vse spodaj razloženo. Tako da sem se zadnjič z eno kolegico, Ireno Žerjav Pavlin, pogovarjala in je rekla ona, da je treba tudi opombe pisati, no, tako da se bom poboljšala.
Potem so Valdarke, ta pesniška zbirka je v 6 jezikih napisana. Valdarke je ena vasica, zaselek na Lošinju. Tukaj pa ni spremne besede, ker je knjižničarka na Lošinju mi je rekla, da to ljudi prestraši, da je zelo pomembno, da je v takem kraju, kjer je veliko turistov, da je v vseh jezikih, da imamo potem lepše literarne večere lahko. Moram reči, da me to presenetilo, je knjižica išla 1 leto kasneje zaradi tega, ker nisem poznala prevajalcev iz toliko jezikov, ampak moram reči, da tisti literarni večeri na morju je pa prav en poseben čar, veste, to se je malo sladoled zraven, pa otroci malo spijo, pa malo jokajo, imajo pa tudi odlične glasbenike. Tam moram reči, da sem bila zelo vesela. Potem je naslednjo spremno besedo napisal profesor slavist iz Celovca, Jože Štrus. On je nekako poudaril lakoničnost, torej, da se na kratko izražam, to se mi je zdelo pozitivno. Potem minimalizem, ki ga poznamo pač na vseh področjih, bi se tudi strinjala. Potem pa te magične točke, je omenil, magične točke so pa koroške vasi, bolj vasi kot mesta, predvsem v okolici Lepene, pa v Podjuni, pa tukaj na Zilji seveda. Torej, te točke je on prav konkretno naštel, je izpisal iz pesniške zbirke, iz moje Lepene, vsakomur iz svoje Lepene. To je tale knjiga, ki ima po moje najbolj tako dolgo spremno besedo, ki je primerjalno tudi napisana. Moram reči, da sem se iz te spremne besede tudi veliko naučila. Potem je naslednja spremna beseda Jureta Koritnika, teh novokoronavirusnic. To se zdaj začnejo pa tiste pesniške zbirke, ki so večjezične. Novokoronavirusnice so v angleščini napisane tudi in jih je prevedla Ifigenija Simonovič. No, Jure Koritnik poudari nekako neselektivno izbiranje snovi, kar bi lahko negativno interpretirali, vendar jaz mislim, da se da tudi pozitivno to interpretirati. Torej, vse je vredno upesnjevanja. Potem vitalizem, no to sem tudi že na kakšnem drugem področju srečala, da ne znam nič za slabo vzeti, to bi bilo mogoče to. In zaključuje to spremno besedo, da nobenega jamranja niti v privatnem življenju, tudi kadar je težko, in da se mu je zdelo normalno, da tudi v pesmih je tako. Potem so pa kako roke v objem. Tukaj je ta spremna beseda, sem bila kar ponosna, da je spremno besedo napisal dr. Igor Divjak, ki je urednik, sam pesnik, pisatelj in urednik predvsem na RTV-ju tudi veliko dela. No, on je spremno besedo naslovil takole, da je to lirika odprtega kroga sobivanja in da sem navezana na osebno identiteto in pripadnost skupnosti. Poudaril je pa tudi, da ne maram egocentrizma in da je to v več pesmih našel in to tudi citira, katera besedila so to. Preden bi svoja opažanja iz tega povzela ali pa še malo posebej drugače, bi samo, če mi dovolite, rekla to, da se mi pri zbirkah zdi zelo pomembno, da so ena celota, in sicer celota besede, celota spremne besede, predvsem pa tudi likovnega dela. Likovnost je meni zelo pomembna in zato so te pesniške zbirke imajo likovni del, kar je tudi zelo pogosto povzročilo, da so kasneje išle, na kar pa pravzaprav nisem občutljiva, ker če si nesrečen, ko nekaj izide vendarle, pa potem nisi s tistim zadovoljen, že tako se težko pride do pesniške zbirke, pa potem se mi zdi prav,
da smo s tem zadovoljni. Vsem likovnikom sem hvaležna, o tem ne bom govorila, ker ni bilo vprašanje temu namenjeno, ampak vse likovnike sem spoznala na razstavah in jih prej nisem poznala, razen mogoče enega, ki ga bom bolj proti koncu omenila. Je pa likovnost, pa vse druge umetnosti zelo pomembna zame. Bi težko rekla, da mi je pomembna samo beseda. Zdaj pa, če bi strnila oziroma svoje opažanja, kot ste vprašali, Erika, bi pa rekla, da čisto strokovno, da pišem v prvi osebi, zelo redko v tretji osebi, se pravi, da je subjektinja prvoosebna ali tretjeosebna, včasih drugoosebna, kadar na kaj nagovarjam, to je prva značilnost. Potem seveda tematika Koroške, ki je ne morem zatajiti, se je tudi ne želim, ni namen, da bi, ampak samo od sebe se pridejo te navezave v spomin in v zavest, ko nekaj napišem, tudi čisto kot del besedila, ne kot glavna tema, recimo, ali pa kot metafora ali karkoli, kot antiteza. Potem je pa tretja značilnost, bi rekla pa, da je povezovanje vseh umetnostnih zvrsti. Predvsem mi je pomemben film, ki sem ga tudi raziskovala in sem imela možnost v šoli tudi praktično delati, tako da imam 30 map raznih govornih nastopov, najprej mojih, potem tudi od dijakov in sem nekatere dijake kar precej za to navdušila. To mislim, da bi bilo na to vprašanje. Erika, ste pričakovali kaj drugega ali je to v redu? Mislim, da ste bili zelo izčrpni, tako da najlepša hvala. Zdaj, še nekateri so se nam pridružili kasneje, tako da vas vse še enkrat lepo pozdravljam. Nas je že 15, taka lepa številka. Bomo pa nadaljevali z enim glasbenim premorom. In sicer, kot ste, če ste mogoče prebrali najavo, smo obljubili, da boste lahko prisluhnili pesmim Sestram Kobal. Sestre Kobal so Monika, Brigita in Klara, prihajajo pa iz Ajdovščine in že od mladih let gojijo ljubezen do petja v različnih pevskih sestavih. Kot ženski tercet pa nastopajo zadnjih nekaj let in se udeležujejo zelo različnih pevskih prireditev po vsej Sloveniji. Pojejo pa pesmi vseh vrst, od klasičnih in narodnih do sodobnih in popularnih. Prvo pesem, ki jo bojo zapele, je pesem Rož podjuna zila. Rož podjuna zila, venec treh dolin, moja domovina, narod moj trpin. Rož podjuna zila, venec treh dolin, moja domovina, narod moj
navdušena sem nad vašim petjem, vedno, kadar vas slišim, tudi na Primorskih slovelističnih dnevih sem vas slišala in sem vas potem povabila. Za vas, ki ste tukaj, vse pozdravljam, tudi tiste, ki ste se kasneje priključili, je treba povedati, da imajo te 3 sestre še mlajšega brata Patrika, ki z njimi ne more peti, v drugih sestavih pa ravno tako poje kot Slavček. Tukaj imajo v tej družini same Slavčke. O tej pesmi, ki sem jo seveda prosila, da jo zapojejo, mislim, da je podvig, da tako troglasno čisto pojejo, čeprav mislim, da to deljenje je malo odvzelo lepoti tega petja, saj jaz nisem čisto super slišala. Mogoče v tej pesmi, ki je nekakšna koroška himna, saj jih je nekaj, ampak ta je ena od teh himen, je treba povedati, da jo je napisal besedilo Janko Mikula, da jo je uglasbil Pavel Kernjak, vemo, kdo so to, a ne. Potem je treba povedati, da imamo tudi v Italiji eno podobno osebo, ki je lirika posvečena tako kot Vinku Poljancu, ki je umrl leta 1938, tako je umrl tudi Lojze Bratuš. To je že zgodovina, ampak letnice se pa zelo ujemajo in tudi usoda njihova se zelo ujema. Seveda je Mikula potem Koroško zapustil, v tujini živel, ampak vseeno je ta pesem še vedno tudi, kadar so koroški kulturni dnevi ali na vseh prireditvah, se ta pesem zelo poje, tako se poje, da ljudje vstanemo pa zapojemo zraven vsi skupaj. Besedilo je tudi zelo lepo, no. Torej, hvala, dekleta. Tudi v mojem imenu. No, če se vrnemo k vašim 2 zbirkam, ki sta izšli lansko leto, Koronavirusnice in Kakor roke v objem. Torej, izšle so v bistvu v takem nehvaležnem času, leta 2020, v času epidemije. Pogosto se nam je dogajalo, da so bile zaprte tako knjižnice kot knjigarne. Kako je pa sedaj, kje so dosegljive, se jih da kje kupiti? Ja, iz Celovca mi kolegica povedala, da je za novo koronavirusnice pisala kar založbo Buča, čeprav je urednik rekel, da je zdaj že tudi po knjigarnah, da se dobi, ne, ni treba ravno. Založba Buča ima pa naslov Kolarjeva 47 Ljubljana. Oni takoj tudi pošljajo, ne. Ta založba je meni zelo blizu. To je majhna založba, to niso te Mladinska knjiga, državna založba, ampak se zelo potrudijo za vse knjige in jih tudi sami razvažajo, ne. Samo je bila zapora in niso mogli razvažati te knjige. Tako, to je res, ne. Druga pa seveda je šla v Primorje, bil v Celovcu in to na povabilo. Moram reči, da so mi želeli pravzaprav ponatisniti Amarkorde, to je druga pesniška zbirka, ker je pošla, ampak mi je urednik dal možnost, da napišem drugo in jaz sem res imela že pripravljeno pravzaprav in je potem ta zbirka. Horjeva ima svoje zastopstvo v založbi Družina, tako da na Krekovem trgu ali pa, kako pa je že naslov, Krekov trg 1 Ljubljana, založba Družina, drugo je pa tam, ko je srednja šola, pa ne bom zdaj vedela, Štula. No, na tej šoli imajo, na šoli spodaj ima založba Družina, to je zraven radija, Ognjišče, imata radio in Ognjišče in pa založba skupaj prireditve zelo pogosto in tam je tudi knjigarna. In v tej knjigarni je tudi ta knjižica, to so me tudi obvestili. Zdaj, ali smem še nekaj drugega omeniti, ker je sorazmerno nenavadno
toliko časa se čaka, od 2 do 3 leta se čaka, da ena knjiga izide, saj jaz pa ne ciljim, ne težim, ne. Moram pa reči, da je pa to bil res goli slučaj, da sta obe knjigi istočasno izšli. Namreč pri Mohorjevi je bilo gradivo pripravljeno in prevodi in lektura prevoda in Silva Karim je tudi že poslala, meni prinesla slike in sem jih potem peljala osebno v Celovec, kar so mi take dragocene in je bilo to že v bistvu vse pripravljeno, samo potem so ene druge knjige imele prednost, ne. Tako da potem za Nova koronavirusnice me je pa spodbudil pravzaprav urednik Vrabca anarhista, to je spletna stran Slovenskega pisateljskega društva, ker so mi tam objavili nekaj pesmi in me je tako posredno spodbudil, vi imate pa gotovo še kaj, ne, spravljeno. In se je to nekako ujelo z urednikom Buče, ki me je tudi poklical zdaj bi pa lahko ti spet kaj, ne. No in potem v resnici sem imela že pripravljeno in te Nove koronavirusnice so pa ilustrirane z mojimi skromnimi fotografijami z ne prav zelo zmogljivega mobitela. Tudi naslovnica je taka, tako da je Žiga Valetič, ki mi je dal to idejo, sem rekla, bo pa ena knjiga neilustrirana, je pa opremil je to gospod Žiga Valetič in je rekel, zakaj gospa, saj ste eno sliko mi poslala zraven, da bi ilustrirana, to je ravno tako na naslovnici. Če imate še kakšno tako, pa bomo dali to noter, zakaj pa ne? In sem potem seveda z mobitela spravila na računalnik in sem mu poslala in je on verjetno kaj obdelal ali kaj, jaz ne vem. Sem bila zadovoljna, sem bila vesela. Te pobude, recimo kakorkoli. Ali je v redu, Erika, ali ste pričakovali še kaj? Ja, jaz ne vem, če sem prej videla, mislim, če se je prej videla, ko sem pokazala naslovnico tele vaših koronavirusnic, ko ste že omenjali fotografijo, ne. No in iz te zbirke ste tudi izbrali 2 pesmi, da jih preberete, tako da vam kar prepuščam besedo. Pa lahko. Roberto Benigni je ustvaril film o hrepenenju, Tiger in sneg. Ko film doživiš z vsemi čuti, sprejmeš tudi svoja hrepenenja. Vsa postanejo legalna, legitimna, možna, sprejemljiva, dosegljiva in puhasto nežna. Danes je 22. 3. 2020, 7. dan koronske karantene. Sneg ne naletava več, se ne vrtinči, ampak ga kar v kosmih preganja veter sem in tja. Odpreš okno, zadihaš, se pretegneš in stegneš roke po tem pomladnem snegu. Zdaj Roberto Benigni, ne, je seveda znan režiser, vsi imamo predvsem radi tisti film La vita è bella, ne, življenje je lepo, ampak tale film Tiger in sneg pa pravzaprav prikazuje enega pesnika, pisatelja, ki živi v Rimu, ampak se je leta 2003, ko se je začela vojna v Iraku, odloči, da gre on v Irak, da noče biti daleč od središča dogajanja in da je mogoče njemu preveč lepo in napiše pesniško zbirko s tem naslovom in gre v resnici v Irak, kjer se zaljubi v eno ranjenko, ki je v nezavesti in deloma je film tragično humoren, tako kot je za Benignia značilno, in je tako pretresljiv, ker vsebuje tudi prizore nerealne, ki jih pa razumemo, ker razumemo njega, da je pisatelj, pesnik in da želi pomagati in v resnici se dobro potem konča. Super film je.
Sem pa razložila zato, ker se spomnim vedno mame moje, ko podčrta, kaj moram razložiti. Ali še eno, Erika? Ja, kar še. Pa že rabiš teh nekaj žarkov na dan. Ko se sonce upre v balkone, pa že. Vsi balkoni in vsi telefoni brnijo, cvrčijo, govorijo. Tam čez tretjo vrstno hišo je ravna streha. Doslej vedno nezanimivo ravna. Danes se je odprla, je tam okno. Dva utrenirkana sta si na strehi pogrnila plahti ali deki, legla vsak na svojo deko ali plahto. Roke pod vrat. Balkoni so nehali žlogodrati. Ona dva sta pa tam ležala in sploh nista vstala, ko so šli balkoni že spat. To je gotovo možiček med dimniki, začaravni v duši in telesi, da sta se z nami zbližala in z današnjimi nebesi. Mogoče dve avtobiografski stvari v tej pesmi. Ena je, da stanujem v 3. nadstropju in resnično vidim strehe in da se je to res zgodilo. In se mi je zdelo takrat, ko smo morali biti noter, tako imenitno, da sta dva našla pot na ravno streho in sta tam se pogovarjala ali karkoli že in sta bila do pozne noči tam. In mi je bilo to všečno. Drugo je pa seveda, sem si predstavljala, da se pogovarjata tudi z možičkom med dimniki. To je pa ena pravljica, seveda dragocena pravljica, moderna pravljica Lojzeta Kovačiča, ki je ustvaril svoji domišljiji tega možička v Stari Ljubljani, na Starem trgu, tam po strehah se sprehaja in pomaga, mami stari peč pecivo, pa otrokom dela domače naloge, pa pravljice jim pripoveduje. In potem, ko postane nevaren, ker preveč pomaga, ga pridejo policaji iskat z leskami in takrat mu pomagajo ljudje, nekajkrat pridejo pon, potem možiček izgine, ker so ga preveč preganjali, niso bili več samo tisti njegovi prijatelji tam. V resnici sem si predstavljala, ko sem ta dva, ne vem, če sta bila par, sploh ne, ampak nekako sem jo povezala s tem možičkom med dimniki. No, najbrž je tako mene, kot če koga odneslo zdaj v ta lanski čas korone in spopadanja z njo, ampak tudi na tak lep način, kot ste vi to ubesedili. Zdaj, če ste za, bi lahko imeli nov glasbeni premor z sestrami Kobal. In sicer z pesmijo Ptice. Besedilo je napisal Tone Pavček, glasba pa Andrej Makor iz zbirke Majnice fulaste pesmi. Sredi zelene trate raste zeleno drevo, na njem zamejo Danes in jutri
torej, hvala za tole pesem. Če kar nadaljujeva k naslednji pesniški zbirki, Kakor roke v objem. Torej, tako kot ste že povedali, v koronavirusnicah lahko preberemo pesmi iz časa korone oziroma epidemije. Nastajale so torej najbrž v tem časovnem obdobju enega leta. Kaj pa, koliko časa ste pisali pesmi za to drugo pesniško zbirko, Kakor roke v objem? 4 leta. Ampak potem smo pa še čakali na izid, pa še 1 leto sem bila jaz kriva, ker nisem nič rekla, da bi bilo prav, da izide, recimo, ne. To je dlje časa nastajalo, ne. Potem je istočasno sta išli kot nove koronavirusnice. Moram reči, da sem bila hvaležna, da je urednik pridobil kot prevajalko gospo, za katero vem, da nikoli da prepesni, ona ne prevede tako, da se razume, ampak v resnici prepesni. To je gospa Ivana Kampuš, ki je tudi sama pesnica in pisateljica. Drugače je poučevala angleščino na Slovenski gimnaziji v Celovcu. Spoznali sva se midve tudi na kulturnih prireditvah, v galerijah na Koroškem, v galeriji Šikoronja. V bistvu najprej, potem sva pa ohranili stike in ko je urednik predlagal, da bi bila ona prevajalka, mi je bilo lepo, da sem jo že poznala. To je bilo prav dragoceno, ker me ona je rekla, ne, če bova pa tako sodelovali, pa pridi na obisk. In ki ona stanuje, to je pa tako lepo, tam v Šentjakovu Rožu, to je pa, tak obisk je bil, no, če smem povedati, da sem jaz vse dokumente in nahrbtnik pustila pri njej, ker nimam torbic, vedno z nahrbtnikom hodim, tako da sva na meji morala obrniti in iti po moje dokumente, prav zares ne. Drugače pa ta zbirka, kaj se vem, zelo naravno je nastajala, nisem, ko so pesmi nastajale, sem jih kasneje tudi uredila v cikluse. Mogoče bi povedala, da nimam rada naslovov nad pesmijo, rada imam naslov, da se naslov sam naredi, ko se pesem sama napiše, da sama izpostavi, ne da ti izpostaviš, pa jo nasloviš, ne. In tega uredniki včasih ne razumejo, pa naredijo, tako da sem kar žalostna, če to doživim, pa pozabijo tudi, da sem že enkrat rekla in tako naprej. Ampak moram pa reči, da me je pa presenetila ena mlada pesnica, ki se je pa odločila, da bo pisala naslove v zadnji vrstici. In to me je zelo razveselilo, ker ona v resnici tako stopnjuje pesem, da je res sporočilno ali pa kot nek motiv izpostavljen ali pa neko presenečenje na koncu po zadnji vrstici. Če že govorim, ne, moram povedati, da gre to za mlado deklico Nina Medved, Drseči svet, to je tale pesniška zbirka, ki me je v zadnjem času tako nagovorila, mislim, zdaj, če bom kregana ali ne, to ni bilo pričakovano, ampak tako beseda da besedo, no. Kako ste si zamislili, da še mogoče bi o Silvi Karim povedala, če sem že o Ivani Kampuš? Silva Karim je pa imela enkrat razstavo v eni od galerij ljubljanskih in sem ji takrat pisala, da sem navdušena nad to razstavo, da če bi imela kdaj kakšno pesniško zbirko, če bi ona bila pripravljena poskrbeti za ali za opremo ali za ilustracije in je rekla, vi se kar javite, ne. In potem, kot vse pri meni dolgo traja, sem se javila čez 2 leti, ne. Ampak gospa se me je spomnila in mi je takoj v elektronsko pošto napisala svojo telefonsko in smo imeli maratonski pogovor, prvi. In tako da smo bili potem mediji že zmenjeni v bistvu in je res naredila po mojih pesmih take ilustracije, da je to nekaj neverjetnega. Torej, povabila me je tudi k sebi, še pred zaporo sem bila na enem čudovitem obisku
upam, da Valentina ne bo zamerila, ker ni šlo en dan, da bi prišla k obema, ker Valentina tudi stanuje, to je mamica od teh pojočih slavčic. In potem ni šlo en dan, ker smo se toliko pogovarjali, da je bilo treba potem iti domov. Torej, Silva Karin je čudovita. Ja, lahko pokažem, ko sem ji peljala zdaj nazaj njene ilustracije, da so navaram, to je 20x30 so to ilustracije, mi je podarila dve, in sicer ena prikazuje Dobrač, seveda, in ena govori, kako moramo paziti, da mi sami zagospodarimo svojemu duhu. Torej, to so tako subtilne ilustracije, da človek ne more verjeti. Takoj, ko pogledaš, vidiš tudi, če ne bi ona izpodaj sicer napisala, na katere verze se kaj nanaša, ampak to je res čudovito. Kako sva se midve čist neznani osebi pravzaprav povezali. In mi je bilo zadnjič všeč, ko sem poslušala predstavitev te knjige, ki sem jo pokazala, je avtorica tudi zelo pohvalila sodelovanje z ilustratorjem. Jaz mislim, da je to zelo pomembno, da gre to z roko v roki, da to ne posega v urednik, ampak da to nekako naravno nastane. No, se lahko jo še enkrat tudi jaz bliže pokažem naslovnico, kako roke v objem in ilustracijo Silve Karin. Karin, tak nežen ptiček je tule na začetku, ki spremlja vaše petje. Tudi iz te zbirke ste izbrali dve pesmi, da jih preberete. Ja, 146. Ne, 46. Jaz preveč govorim, tega sem pa iz šole navajena, tako. Tale pesem ima naslov čisto na koncu, tako kot v njih zbirki. V Sankt Peterburgu veličasten polkrožni spomenik 900-dnevnemu obleganju. Prekinjen krog, v svobodo, odrešitev, samo koliko žrtev. Vsi krogi so lahko prekinjeni, lahko jih razpremo, vztrajno, ponosno, zanosno, kako roke v objem. Seveda se nanaša ta pesem ali uporabi sliko nekega spomenika, ki je v resnici posvečen 900-dnevnemu obleganju nemške vojske, ki pravzaprav Petrograda oziroma Sankt Peterburga nikoli ni v resnici okupirala. Zato so bili, ta spomenik zmage je postavljen na Trgu zmage, ploščad pobedi, in nekako pokaže, da je krog zaprt, ampak iz tega kroga so pa vedno našli še eno pot, da so si šli hrano iskati, čeprav jih je veliko tudi padlo, so jih veliko tudi pobili. In ta krog nekako pomeni pot v svobodo, pomeni pa tudi to, da če se potrudimo, da če smo povezani, vedno lahko pomagamo drug drugemu. Tako mislim, da je simbolika ni niti dobra, da jo preveč razlagamo, ampak je tukaj bila tako očitna, da sem jo pač porabila. Mi je pa všeč, jaz nisem sama izbrala naslova te pesniške zbirke, izbrala ga je moja prevajalka, jaz sem en bolj pragmatičen naslov izbrala, in ko mi je to sporočilo pa uredniku, če bi bilo možno, da se ji zdi dober naslov, se mi zdi, da je res našla pravi naslov za celotno zbirko, da izraža to nekako duha celotne zbirke. Samo še toliko, slavistični duh mi pravi, da je treba povedati, da je bila v tem krogu tudi pisateljica Ana Ahmatova, ki je to preživela obleganje, veliko pesmi tudi napisala ravno v tem času, izgubila moža, ki je bil nekje drugje na fronti. In pri Ani Ahmatovi, ki jo je prevajal Tone Pavček, je zelo pomembno to,
da je Pavček še v času, ko ni bilo običajno, da so slovenski, da je sploh kdo potoval, je on imel dovoljenje, da je šel v Rusijo, da sta se sestala v Moskvi, ne, v Peterburgu, in da mu je povedala, katere pesmi se ji zdijo pomembne, da jih je on potem prevedel in se je tega tudi držal, je pričal o tem, ne. Tako da mogoče še to k tej pesmi. Potem pa še ena, zelo kratka. Pošlji mi, prosim, moč za hvaležnost, za sprejemanje, razumevanje, podarjanje tvoje žive vode s pogovorom, pogledom, dotikom. Naj se vsak dan napotimo k Jakobovemu studencu in iz njega zajemimo z rokami in srcem. Seveda je tukaj v ozadju svetopisemska zgodba. Sem šla, že ko sem to napisala, preveriti, kaj je zdaj, ali je to Jakobov ali Jožefov študenec, zato ker vemo, da imamo v Mariboru Jožefov studenec in se tam tudi cela, tako kot imamo pri nas Bežigrad, cela občina imenuje Studenci, ne. Ampak je bil Jožef Jakobov sin, tako da gre to za isto zgodbo, ne. Tukaj to pomeni pravzaprav, da moramo biti drug drugemu studenci, vir žive vode, ne samo vere, ampak tudi nekega sodelovanja, sočutja, povezanosti, tako v istem smislu kot tale kakor roke v objema, ne. In sem Ivani Kampuš zelo hvaležna, da me je opozorila pravzaprav, da sem zgrešila s svojim izborom naslova, no, tako da je ona izbrala potem naslov. Super. Zdaj, ker se že počasi približujemo 8. uri, bi mogoče povprašala, če ima tudi kdo od poslušalcev kakšno vprašanje za gospo Lidijo Golc, lahko se javite ali pa napišete v komentar, to je tisti oblaček tam pri nekje na sredini, ga najdete, chat. Tako da, če se kdo opogumi, kar z besedo na dan. No, v tem času, ko pa čakamo, pa bi vas mogoče, gospa Lidija, še vprašala, zdaj gotovo veliko berete, imate mogoče za naše poslušalce kakšno dobro bralno priporočilo, omenili ste že pesniško zbirko Nine Medved, gotovo imate še kaj, in pa seveda mogoče tudi filmsko priporočilo. Tega je pa tako veliko, ne, bom povedala, kaj je na Nočni omarici, bom povedala, ampak ko sem danes razmišljala o Koroški in o tem, da je to zelo pogosta tema, se mi zdi, da tudi moji dijaki, niti kolegi dovolj ne poznajo koroške filmske umetnosti, pa lutkarstva in zborovske umetnosti. Se mi zdi, da za ta naš enotni kulturni prostor še ni dovolj prostora v naših glavah in da zato ne smemo čakati, da nam bo oblast predpisala, zdaj imamo super ministrico, ampak je treba začeti, da sami začnemo, ne. Tako da bi, če ste že rekli kot film, bi omenila Mileno Olip, torej ne samo njen ta dolgi film, a veste, ona je tudi čakala na film, da ga je posnela Sine Legibus, kako so ukradli skrinjico z glasovi, ker je bilo pač nepravično to absurdno glasovanje. 7 let je čakala, da je ta film naredila, no. In tako da moramo biti strpni tudi pri teh izdajah. Njeni filmi so tudi kratki filmi, 60 letij pozabe, Libero, Srce je žalostno ali pa V Pavlu Kernjaku. Mislim, to so take umetnine, ki bi jih moral vsak Slovenec poznati. Zdaj, če sem pri filmu, mislim, da če to profesorsko plat izpostavim, da bi morala biti v šoli filmska vzgoja in da na AGRFT-ju so odprti za sposojo kratkih filmov, ki so bolj primerni kot dolgi filmi. Sem imela zelo dobro izkušnjo, samo enega
režiserja omenim, to je Rok Biček, ki je lepo prišel, se z dijaki pogovarjal in ni bil nobena vzvišena veličina, ampak je simpatično se z njimi pogovarjal, tako da nisem bila niti kaj zelo potrebna v razredu, sem se kar v zadnjo klopo sedla pa poslušala, kaj so se oni pripovedovali. Seveda bi še gledališče omenila, zdaj ena gledališka hiša, zdaj, če delam reklamo, pa je prav, da ja, recimo v Kranju so na spletni strani odlične predstave delili, da smo lahko, jaz sem si vse predstave tam pogledala, tako da mi je zmanjkalo časa, da bi še tiste, ki bi jih si zakupila, bi jih z veseljem tudi, ampak so bile tiste tako dobre, da sem pač vse si pogledala. Zdaj, katere so pa knjige? Ja, seveda, upam, da bomo držali pesti, da Vincent Gothard dobi Kresnika, ne? Mislim, to je fantastična knjiga, pa ne samo zato, ker je v Zili, ampak zato, ker to je res prava umetnina o umetniškem poklicu, o delu, o zgodovini in vse tako sprepleteno, da se ne da povedati, to je treba prebrati. Sem sicer en esej o tem napisala, ampak ko sem ga prebrala, sem samo videla, kaj še manjka. No? Tako da prosim, da 23. malo držite pesti, da bi ta prava oseba dobila. Sem pristranska, ampak ok. Dobro, zdaj pa še te knjige. Malo imam zaostanka z branjem esejev in zdaj berem Miklavža Komelja Nujnost poezije, pa Bela Hamvasa, to je en madžarski fantastični avtor, ko je knjiga izšla, sem prvi del prebrala, to je Patmos, to je en otok, na katerem on razmišlja. Zdaj berem drugi del, ne. Prvi del sem pred, ne vem, 2001 brala, recimo 2011, zdaj pa drugi del, ne. Tako da sem že skoraj pozabila, kaj sem prej. Potem berem Pavezeja, pesniškega zbirka Delati utruja, ki je pa drugačna kot naslov obeta, ampak je zelo zanimiva. Presenetila in strašno razveselila me je čisto en drug žanr, to je antologija najkrajše slovenske proze, Alojzije Zupan Sosič, ki je bila moja mentorica na magistrskem študiju in že takrat me je kratka proza zelo zanimala, ampak to je najkrajša slovenska proza. Torej, izbrala je seveda tudi odlične koroške avtorje, Lipuža, besedila, ki ga prej nisem poznala. Potem je to društvo Ignor, literarno društvo, ki mlade promovira. Moram pa priznati, da sem to knjigo morala že vrniti, ker sem si od enih mladih sposodila in ne vem več naslova. Ampak je odlična. Potem bi mogoče še povedala, da pripravljam novo pesniško zbirko, pravzaprav je že pripravljena, prevedena v nemščino in angleščino. Nastala je po razstavi skulptur v galeriji Društva likovnih umetnikov na Bregu 22. Te skulpture sem hodila gledati skozi šipe, ker je bilo vse zaprto. Razstava je bila od oktobra do decembra 2020 in vi veste, da takrat ni bilo možno, torej krasno, da ima ena galerija same šipe, da lahko pogledaš, ne. Potem sem pa imela srečo, da sem se z avtorjem zmenila, da mi je pokazal, ker jaz sem zelo taktilen človek, moram prijeti in sem imela možnost potem tudi, to je čisto drugačen občutek, no, moram reči, mogoče ni kulturno, dijakom ne pustim, ampak dobro. Mene je ta razstava tako notranje vznemirila, da sem napisala, ampak zdaj pa spet na čakanju, ne, čeprav je že prevedeno, to je zdaj na čakanju, ampak je pa treba povedati. Zbirka ni nestrpna, jaz nisem nestrpna, vse oblikuje, vse medi, bomo rekli, toliko lahko povem naprej, pa mislim, da enkrat bo, ne, pa pri meni vse dolgo traja, enkrat bo. No, zdaj smo dobili res veliko bralnih in filmsko-gledališko in tudi razstavnih idej, kaj si lahko preberemo in pogledamo, in pa tudi nekaj komentarjev. In sicer od gospe Vlatke: Lidija, čestitam ti za obe pesniški zbirki, z veseljem jih bom prebrala, zdaj, ko si upokojenka, boš pa lahko pisala še več, no, kot ste že povedali, res je, nova zbirka se pripravlja, pravite. No, od gospe Zvezdane:
Rada berem vaše pesmi, ko dobim vašo novo zbirko, jo prebiram dalj časa in je še dolgo na nočni omarici, da jo prebiram in posvojim pesmi. Pesmi so tako občutene in jih je potrebno posvojiti in jih vzeti v objem. Hvala vam za vsako vašo pesem. Gospa Kristina, čestitke, želim ti, da si še naprej tako produktivna in ustvarjalna. Tako da mislim, da smo danes lahko odgovorili kar na veliko vprašanj. Tako da, če ni novih, bi na tejle točki počasi zaključili. Jaz bi ob koncu prebrala še pesem z naslovom Angeli iz zbirke Kakor roke v objem. Potem, pa preden pobegnete, bomo zavrteli še zadnjo pesem sester Kobal. O tej pesmi pa malo kasneje, torej po angelih. Pavčkovi mili angeli, angeli sence Rafaela Albertija, tisti Wima Wendersa, ki hodijo skozi stene, angeli s krili in brez njih, angeli spanca in angeli prebujanja, juter in visokega dneva, angeli odločitev in angeli sprememb. Odprite težko zapahnjena vrata zakrčenim in jeznim odločitvam, da bodo videle svet vsaj malo nad svojimi vozli in bolečinami. Angel pričakovanja, pomagaj materi, da prikliče vse angele na srečanje, skleni jim roke, da bodo zarjavela vrata zmogla odškrtniti pot svetlobi in upanju. Čas je. Tako, čas je za svetlobo in upanje in kot sem že prej rekla, da počasi zaključimo tale večer še z eno zelo lepo pesmijo, ki je nastala po vaši. Je tako, gospa Lidija? Mogoče vi lahko poveste, o čem bojo pele sestre Kobal z naslovom Vsakomur iz svoje lepene. Dekleta bodo pela eno od pesmi iz tele zbirke, Vsakomur iz svoje lepene, prilagojeno po eni Ditkini, zelo znani pesmi, prikazuje pa to, kako vsi potrebujemo korenine in da jih moramo spoštovati. Tako, torej, najlepša hvala vsem, da ste bili danes z nami in seveda vam, gospa Lidija Golc, da ste nam povedali vse o vaših pesmih. Vabim vse poslušalce k nakupu oziroma izposoji pesniških zbirk, predvsem pa k prebiranju. Sedaj bom pa kar delila še zadnjo pesem z vami. En lep večer vam želim še naprej. Hvala, Rek. Hvala. Dramaturgia